Velikem si potrebovala do prvih stopničk, pa kar do prve zmage. Ne? 110 je bila srečna, odlično, nič nas ne moti, ampak mene predvsem zanima, ne? Na enem od družbenih omrežij si napisala pred tekmo v Lake Louise, končno smo prišli tako daleč, zdaj gremo za res. Kaj to pomeni, da si se prej vsa leta zafrpavala ali kje je razlog? Ne, da smo končno prišli tak daleč, smislu, da je končno konec poletja, pripravljenega obdobja in da bomo začeli tekmovati. Odlično. In čisto enostavno ne tekmovati, zmagovati je boljše rečeno, ne? In zato Silka zasluži en velik aplavz. In ne samo prva zmaga v petek, druga zmaga tako v soboto. Katero je bilo lažje doživeti ali pa spremljati? Tekmovati misliš? Ja, nasploh, no, potem vse, kar se je dogajalo, sključno s tekmovanjem. Ja, prva je bila definitivno bolj sladka, je pa zatem pač druga bila malo lažja. Zakaj? Ja, ker sem že na prvi pokazala, kaj znam, pa sem pač to na drugi še enkrat naredila, da ne bi domislila, da je bilo slučajno. Odlično! In mimo grede po Mateji Svet! Prva slovenska alpska smučarka, ki je zmagala dvakrat zapored v dveh dneh. Nisi vedela, ne? Nisem. Samo smučarjem, skakalcem, Primožu Lagi, Primožu Peterki, Petru Prevcu je to uspelo, pa Jakovu Faku in Žanu Koširju in Mateji Svet in tebi. Tako da v odlični družbi je Ilka.